The Killers so bili tole in pa Bright Lights. Svetle luči bomo danes še malce bolj prižgali, kajti vreme je takšno, da se bo reč odvila v živo. Bojan in Jan, lep pozdrav. Dobro jutro. Najlepša jutra so popoldan, si omenil prej Bojan, ne? Jan se strinja. Zvečer. Zvečer. Ja, jaz se strinjam s svojo izjavo. Za samega vokalista je seveda tisti visoki C zjutraj morda najtežje, ampak pri bluzi in pri umazanih misli do visokega C danes ne boš prilezal. Ne vem, do sploh visokega česa pridemo tukaj. Vsekakor smo znižali kitaro za pol tona, tako da visoki B v najboljšem primeru. Skratka, razlog, da sta prišla tukaj je, da bomo v živo slišali bluzo. Bluza bi lahko rekli tudi nekako uvodni ali naslovni singel, ki prihaja iz Souvenir Pop prihajajočega albuma, sredi novembra izide. Kaj lahko dodate še na to? Souvenir Pop album je pravzaprav glasbeno popotovanje, začevši z Carpe Diem, se pravi s pesmijo, s katero smo se predstavljali na Eurosongu. Bilo je eno tako zelo, zelo vihravo, pa bi rekel inspirativno na vse strani obdobje življenjsko, to je 1 leto in pol, ki je prineslo veliko sprememb za nas, ogromno enih sanj se nam je na novo uresničilo in ogromno enih resnic oziroma mitov smo porušili si v glavah, ne. Tako da je bilo res zelo zanimivo in bluza je trenutno zaenkrat zadnji singel, ki je šel kot napoved tega albuma. Zgodili se bodo tudi koncerti, najprej dvojni koncert v Ljubljani, potem pa nekako področje bivše države skupne in tako. Tako, najprej bomo začeli v Ljubljani, v Cvetličarni, dvojni koncert 22. in 23. novembra. Potem pa pridemo tudi v Maribor, 6. decembra se vidimo v Štuku. Karte so še na voljo na Eventimu, tako da vsi povabljeni. Vmes pa še Skopje, Beograd, Zagreb, Novi Sad in Dunaj. Dobro, za začetek sta se pripravila za bluzo, predlagam, da slišimo. A sva prijateljček? Vsekakor. Napadeva. Stolicu primakni, ruku mi dotakni, nočas ti si moja muza, ja v ritmu tvoga bluza čuda plešem bez prestanka. Soba nam je mala, jako pijana budala, a ni čaše nisam popio. Sad je gitaru upalio zbog tebe, baš ja koji nisam verovao da za nekim biću lud. Za tebe kao pesmama i filmovima ljubavnim sadit ću svud. Samo se ukreni, baci pogled prema meni, preći će tišina sama kilometre među nama, dok jednom srce otkuca, soba nam je mala, jako pijana budala, a ni čaše nisam popio. Ja mislim da sam se zaljubio u tebe, baš ja koji nisam verovao da za nekim biću lud. Za tebe kao u pesmama i filmovima ljubavnim sadit ću svud. Ne palite još svetla, još samo jedan tren, da se nagledam lepote te. Ne palite još svetla, ne prizivajte da spasite me, smislite neki plan. Ako svane sunce, ostaću sam. Ostaću sam.
Tako, bluza je bila tole, Bojan s kitaro. Kolikokrat na odru se zgodi, da vzameš kitaro v roke? Ja, vsako koncertno kitaro v rokah, ponovadi pri pesmih, ki zahtevajo akustično kitaro in 2 električni, sem jaz tisti, ki prevzame akustiko. Bojan je namreč mojster akustične kitare. Ja, ponovadi nekako v studiu meni pripade akustična kitara. Tako je usoda določila. Električno igram precej klavrno, tako da se je redko kdaj poslužim, ampak na odru je včasih moram prevzeti, če ima ta fanta aranžmaje razdeljene, tako da pravzaprav oba, bi rekel, po domače šprudlata vsak v svojo smer, pa je treba potem sam z osnovnimi akordi podložiti zadevo, da se malo zvok napolni, drugače pa redko po elektriki posegam. Hkrati se je zgodila tudi obletnica preizdanega albuma, ne? Nekako ste datirali to tudi takole. Zdaj pogled nazaj, kot se že prej omenila, vmes v zadnjem letu pa pol se je veliko zgodilo. So se reči zdaj malce umirile, koncerti so nekako datirani, koncerti bodo, album bo izdan. Kakšni so potem načrti, kaj menite, da se bo zgodilo v naslednje leta pa pol recimo? Kaj misliš, Jan? Kaj se bo zgodilo v naslednjem letu in pol? Ja, definitivno planiramo naslednje leto par večjih nastopov v Sloveniji in seveda tudi v regiji, tako da nekako bomo nadaljevali s tem, kar smo si zastavili v preteklih 3 oziroma 8 letih v bistvu našega delovanja. Pa upam, da bomo tudi kreativno ostali ostri, da ne bomo ohromeli v tem smislu in da bomo še naprej delali pač glasbo, ki jo imamo radi in v kateri uživamo. Jaz mislim, da je zdaj eno tako zelo zanimivo obdobje, vsaj v moji glavi. Toliko veliko se je zgodilo v zadnjem letu, pa pol, konstantno so bili neki skoki dopaminski, da kljub temu, da smo zdaj končali ta album in da vemo, da nas čakajo koncerti, imam občutek, da je tempo padel za 10,000% in da ne vem v bistvu, kaj se dogaja, da je prihodnost tako neoprijemljiva, nedoločljiva. Tako da zares naslednje leto bo po mojem, upam, da polno koncertov, ker pač vsem smo naredili album in bi ga res bilo lepo predstaviti na čim več odrih. Ampak ja, v glavi je pa tak nek čuden občutek. Se mi zdi taka megla, kot je zdaj zunaj. Ja, ne razmišlja preveč o prihodnosti, živi trenutek, kar podijem. Nekako sem opazil na družbenih omrežjih, da so se ljudje oglasili, predvsem ena zvesta poslušalka, kje je videospot za bluzo, ne? Ja, kje je videospot za bluzo? Videospot za bluzo je? Kmalu, v petek izide videospot za bluzo. Tako, v petek... Datum, ne, v petek, 26. se mi zdi. Evo, 26. oktobra izide videospot za bluzo. Rekli smo, da damo malo zamude, da ne spustimo vedno vsega takoj v eter, ker bi lahko in ljudje in mi malo zadihalo mes. 25. oktobra, pardon. Je pa, datum so si zabeležili zagotovo, sicer pa kakšen opomnik tudi strani vašega benda pride. Umazane misli so bile tiste, ki so vas takrat, vsaj v Sloveniji, recimo nekako res izstrelile. Kako je zdaj pogled na te umazane misli? Danes smo v avtu razglabljali o tem. 3 dni nazaj je bila 3. obletnica albuma Umazane misli, torej našega studijskega prvenca. In nam se zdi grozljivo malo časa, 3 leta od tega prvega albuma, ker se nam je vmes 50,000 let zgodil, kar se tiče dogodkov. Tako da nas je vse kar malo stresalo, da je v bistvu 3 leta nazaj zelo bližnja preteklost. Ne? In ja, ne vem, na Umazane misli pravzaprav gledamo, po mojem, da še vedno precej sveže, ali kaj? Jan? Ja, sveže, ampak kakor si rekel, ne, se je toliko stvari zgodilo, da... Ja, ampak tako glasbeno. Ja, absolutno. No. Mislim, da se nismo spet toliko delili, kakor nismo zdaj šli v metal ali pa jazz vode, ki je preveč. Ne, ampak tudi koncertno gledano smo to
obdobje Eurosonga praktično koliko 6-7 mesecev nismo sploh koncertirali. Ne? Ja. Tako da celotno to obdobje umazane misli in demoni niso obstajali v naših glavah, tako da jaz se veselim spet iti nazaj igrati material iz umazanih misli. Tudi jaz. No, je pa res, kot ste omenili, ker se v letu pa pol se je zgodilo toliko izkušenj, kot jih morda kakšni bendi rabijo več let, zato tudi če je 3 leta od tega albuma, ne, se je vseeno z samimi izkušnjami zgodilo toliko, da je pogled seveda malce nostalgičen, hkrati pa svež. No, zakaj govorimo o umazanih misli, da bi slišali tudi o akustični verziji? Ja, jaz sem lih ugotovil, da govorim ful enih nebuloz, ampak to je pač jutro. To si da rekel, kot da je nekaj novega. Okay. V oči, ko ti lažem po pravici, da nisi tista, ki v meni prebudi vse tiste umazane misli. V svojem ritmu pliševa, Venera z Marsom se igra. Paziva le, da ne zgubiva noči in tistih umazanih misli. Sanje so tvojega okusa, jutro po tebi mi diši. Kompas več me ne posluša, moja izgubljena duša išče le v smeri, kjer si ti. V svojem ritmu pliševa, Venera z Marsom se igra. Paziva le, da ne zgubiva noči in tistih umazanih misli. Sanje so tvojega okusa, jutro po tebi mi diši. Kompas več me ne posluša, moja izgubljena duša išče le v smeri, kjer si ti. In ona bo zdaj morala nabaviti Souvenir Pop, ki izide 15. novembra in potem oditi še na koncert. Res je in ja. Tako, 22. 23. novembra, Cvetličarna, 6. december. Štuk. Dobro, Bojan in Jan, hvala za obisk. Zanimivo je bilo takole jutranje, najbrž tudi vama, kot tudi nam. Vse smo posneli in zabeležili, lahko bosta kritično sebe ocenila, ukolikor vama to diši ali pa ne. Ja, najlepša hvala za vabilo. Zelo lepo se je vrniti k vam v studio vsakič. To je tako, 3-krat na leto se človek mora zgodaj zjutraj zbuditi in vemo, da ko se to zgodi, pridemo k vam. Dobro, radijski eter je pač jutranji eter, ampak vseeno dobro se je slišalo. Hvala vam za pogovor in odigrano. Hvala. Hvala.